Gospe in gospodje, pred leti smo imeli v Muzeju novejše zgodovine razstav Videti nepojmljivo. Na njej smo videli fotografije iz koncentracijskih taborišč, ampak to, kar nas danes drži, pa pravzaprav ni videti nepojmljivo, ampak se vračamo pravzaprav v civilizacijski zgodovini zelo daleč nazaj, ker slovenska družba je pravzaprav na meji, da se sprašuje, ali pokopati mrtve ali ne. To je eno od vprašanj, ki je pravzaprav že na začetku človeštva bilo rešeno s tem, da je večina civilizacij dokazala svojo veličino tudi z mesti mrtvih. Se pravi, mesta živih in mesta mrtvih imajo pravzaprav enak pomen. In če se vrnemo v današnje stanje, je seveda na primer opozorilo Evropskega sodišča za človekove pravice Rusiji, naj se ne norčuje in naj ne onemogoča svojcem žrtvem katinskega pomora uresničitve njihovih osnovnih pravic, je tisto, kar pomeni, da gre za zelo velik in pomemben projekt. To, kar je posebno za našega srečanja, je pa pravzaprav nas spet vleče zelo nazaj v človeško zgodovino, recimo, da se srečujejo teologi, filozofi in znanstveniki različnih strok, pomeni, da se vračamo pravzaprav na začetke človeške radovednosti. To se pravi, da smo zelo pravzaprav ambiciozni na eni strani, na drugi strani pa zelo ponižni. Se pravi, izhajamo iz tega, da se je treba marsikaj naučiti, marsikaj vprašati in to je verjetno temeljno izhodišče, da lahko iz teh zagat, v katerih danes živimo, pridemo. Seveda je pa tisto prepričanje ali pa končno tisti naslednji korak, ki nas pa pelje naprej, je pa to, o čemer se danes pogovarjamo, je pravzaprav eno osnovno dejstvo, da se arheologija, kriminalistika in psihoanaliza rodijo v 19. stoletju kot razvoj človeške radovednosti. In to so v bistvu največje intrige, ki nas zanimajo. Kaj je tisto, kar je narobe, kaj je zločin, kaj je tisto, kar je pod zemljo, kar je tako skrivnostno, da je treba odkopati. In seveda, kaj se nam v dušah dogaja, da imamo težave, da jih je treba spravljati v red. Se pravi, gre za na način za zelo velikopotezen projekt spraševanja vesti. Huda jama je dogodek, ki je bil tektonski, dogodek, ki je pomenil veliko spremembo in poglejte, v 4 letih, ko se mi toliko jamramo Slovenci in smo toliko nezadovoljni, predsednik Türk je z izjavo drugorazrednosti in pa z odlikovanjem šefa tajne politične policije si je tlakoval pot v politični pekuno, če temu tako rečemo. Se pravi, ni imel dobrih namenov in ga je kar dober odnesela. Drugo, kar se je zgolj nesrečnemu mestu Ljubljani, da je poskušalo tlakovati eno cesto z Titovim imenom in je sodišče leta 2011 razsodilo ustavno, da je kršitev človekovega dostojanstva, če si privoščiš kaj tacga. Seveda nas pa današnji dan se spet dotika prav s tem, glejte, na Sabotinu so vstajniki odstranili Tita in napisali vstaja. To je pa zgodba, ki jo bom nadaljeval v nadaljevanju, ampak je strašno nerodna. Se pravi, na en način so simbolnega očeta ubili in postavili simbolno mamo vstajo. Ampak ta vstaja se je pa v slovenski tradiciji, ki nam je nekako v podzavednem, zmerom zgodila tako, da so najprej ubili Slovenca. Se pravi, 22. julija 1941, pred Dražgoško bitko je da Stane Žagar in Artolcem data ubiti 9 svojih sovaščanov, sorojakov, pred Ljubljansko vstajo leta 1942 to število naraste na 800, pred vstajo septembrsko in leta 1943 naraste čez 1000. Zadnji vstajniški vrh je pa seveda hudojamski. Tako da to so zgodbe, ki se jih moramo smrtno resno tudi zavedati, ampak če gremo zdaj nazaj k človeškemu dostojanstvu, je pa treba seveda vedeti, da raziskava in postopek, ki je bil narejen v teh 20 letih, je bil zelo globok. In ena od stvari, naprimer, ki se je ob Hudi jami zgodila, je
temelji na moji izkušnji iz Španije, ko sem tam obiskal, pač so mi omogočili eno študijsko pot okrog teh problemov presnove španske državljanske vojne. Tam je, na primer, organizacija Fotografi brez meja spremljala pokope. Ne? In zato je kolega Jagrič, zato so z Inštituta za sodno medicino in vsi, ki so bili v hudi jami, so spremljali in ohranili ene prizore, ki jih danes ni več. Gre za ta prvi prizor teh mumificiranih žrtev. Gre za ta prizor teh kit, to je recimo Mehmed Ali Alić fotografiral, če lahko samo malo nazaj. Ne? In zdaj, če smo pri Elzi Premšak srečali eno osebo, ki je pričala o tem dogodku, pa se pravzaprav ob teh laseh lahko vprašamo dve stvari. Ali je to skupina teh Slovenk, ki jih odpeljajo iz koncentracijskega taborišča Teharje? In drugo, ali je Milan Venišnik, šef OZNE za Celje, kasnejši veleposlanik, visok varnostni funkcionar Zvezni jugoslovanske države, ali je decembra 1984 storil samomor zaradi teh deklet, ker on je v teh predsmrtni stiski je napisal ta nesrečna skupina ženska. Ne, teh, to se ne bi smelo zgoditi. Se pravi, to povezavo med storilcem in žrtvijo, med nami in njimi je treba ohranjati in potem so pa tukaj tisti prizori, ki nam govorijo v bistvu o odgovornosti do spomina, o odgovornosti do dostojanstva in pa seveda tudi o osnovnem sočutju in obzirnosti, ki naj čez mrtve ne seže, ker mislim, da roka, ki v enem krču grabi protezo nožno drugega sotrpina, pač ne zasluži drugega kot sočutje, spoštovanje. Seveda pa nam govori tudi o enem temeljnem robu. Čist povsod so ranjenci in invalidi pobiti. Imamo jih v, skratka, eno tako mejno dejanje v tem našem odkrivanju je bilo Brezno pri Konfinu, se pravi poboj ranjencev, bolnikov in invalidov, je tak del protitankovskega jaška v Teznem in tako naprej. In potem je seveda tukaj človek, ki je skušal v do smrti ohranjati vsaj del sebe, se pravi prstan z datumom 4. december, se pravi god Svete Barbare leta 37. In pa seveda en človek, ki je pred umorom dal v čevelj rožni venc. To so trenutki, ki pozivajo k spominu, pozivajo k temeljitemu spraševanju, pozivajo k enemu začetku intelektualne radovednosti in pa odgovornosti, ki se je za prihodnost reče zelo enostavno. Bog ne daj, da bi se sam znajdel v takem položaju kot storilci in Bog ne daj, da bi se znajdel v takem položaju kot žrtev. Tako, jaz mislim, da je za ta uvodni osnovni premislek to zadosti, želim pa si, da bi nam to bogatstvo znanj in bogatstvo različnih pristopov odprlo pot tako na znanstveni kot človeški ravni za korak naprej. Verjamem pa, da bo, kot je Andreja napovedala, 23. avgust naslednji dan za premislek, da bo decembrski dan človekovih pravic spet dan za premislek in ob letu osorej, da bomo se spet lahko vprašali, kje smo in kam gremo. Hvala lepa.